Poleg tega, da mi želimo našim potencijalnim strankam povedati, da je treba prevzemati odgovornosti danes, kar pomeni, da se je potrebno ustaviti tudi danes, se mogoče kdaj resetirati, zato da boš jutri učinkovitejši, bolj zdrav. Delamo projekte tudi pri zaposlenih, torej pri zaposlenih organiziramo aktivnosti za zdravje, zato da se tudi med delovnim časom lahko resetirajo, tako da imamo v našem podjetju dnevno sobo s pikadom, z gugalnico, kjer si lahko zaposleni vzamejo med delovnim časom trenutek zase, se resetirajo in se potem mogoče kasneje, ko se jim uredijo misli, učinkovitejši, produktivnejši.